se strinjate, včeraj predsednik vlade omenil, da prihaja nova kriza, Evropa se bo znašla v novi krizi, se strinjate tudi vi s to oceno? Jaz ne vem točno, s čem je bila ta ocena pogojena oziroma argumentirana. Obstajajo tako pozitivni signali iz nekaterih najmočnejših evropskih ekonomij, kjer nič ne kaže, da bi Evropa ponovno drsela v gospodarsko krizo. Obstaja pa tudi neka trdovratnost kriznih razmer v državah, kot so Grčija, Portugalska, ki se ji po hitri poti pridružuje tudi Slovenija. Vendar je to, hvala Bogu in na srečo, majhen del evropske ekonomije. In morda si kdo, ki je na ladji, ki se potaplja, zdaj se to laži s tem, da se tudi vse ostale ladje potapljajo, tako da njegova situacija ne zgleda tako hudo.